Predstavljam vam Andreja Gnezdo, z Monotere, ki je po izobrazbi diplomiran filozof in teolog. Ekipi v Monotere se je pridružil leta 2013 in po predstavljenem ognjenem krstu, kot sam pravi, je postal tudi v Monoterin redni sodelavec, ki sodeluje na projektih za zeleni razvojni preboj, zeleni proračunski reformi in aktivno sodeluje tudi pri mreži Plan B za Slovenijo. Trenutno posveča večino svojega časa in tudi energije projektu trgovanja s prihodnostjo, kamor pač paše tudi ta tema današnjega geografskega večera. Toliko na kratko, zdaj pa Andrej, beseda je tvoja. Ja, hvala Tomaž, hvala za vabilo. Lep pozdrav, kot je že Tomaž povedal, moje ime je Andrej Gnezda, prihajam iz nevladne organizacije Monotera. Danes se tukaj na povabilo, da povem nekaj o sporazumu TTIP. Gre za sporazum o prosti trgovini med Evropsko unijo in pa ZDA. Tak je bil vsaj prvotni dogovor, zdaj ne vem, koliko ste kaj sledili v medijih, je v zadnjem obdobju bilo precej pozornosti tudi na sporazumu med Evropsko unijo in pa Kanado, tako da bi se na kratko tudi tega dotaknil, če lahko. Bi pa pričel kar pri samem sporazumu TTIP. Kaj kratica TTIP pomeni? Transatlantic Trade and Investment Partnership. Po slovensko je to čezatlantsko trgovinsko in naložbeno partnerstvo. Gre za sporazum o prosti trgovini med Evropsko unijo in pa ZDA. Pogajanja so se pričela konec leta 2013. Jaz sem tukaj kar odprl spletno stran Evropske komisije, kjer je nekako narejen pregled, kaj naj bi zdaj ta sporazum obsegal. Šlo naj bi za 3 stebre, zdaj če boste videli tole miško, tukaj je prvo je boljši dostop, to je dostop na trg. Se pravi, da ameriška podjetja lahko vstopajo na evropski trg in obratno. Potem je tukaj manj rdečega traku, red tape v angleščini, gre za izraz, skratka gre za odpravo nekih birokratskih zakonodajnih ovir in tako dalje, da je zakonodaja čim manj obremenjujoča za gospodarstvo. In potem so tukaj še pravila, tukaj pa o trajnostnem razvoju, mislim, da tukaj spadajo tudi energija in pa surovine, pa intelektualna lastnina, patenti in tako dalje. Tako da imamo te 3 ključne stebre. Predvideno je, da bo vsega skupaj 24 poglavij obsegal ta sporazum. Koliko strani to še ne vemo zaenkrat, ker so pogajanja še v teku. Nazadnje je bil v začetku novembra je potekal 15. krog pogajanj, ki je potekal v ZDA. Tam so se srečali ponovno pogajalci Evropske unije in pa ZDA. Tokrat je bil malo drugačen, zato ker je v medijih in pa po političnem pritisku že prišlo do napovedi, da je ta sporazum politično mrtev, da tista časovnica, ki je bila nekako predvidena za njegov sprejem ali pa oblikovanje besedila, ne bo dosežena, tako da je sedaj dinamika pri pogajanjih okoli tega sporazuma precej padla, tako da zelo zaostaja. Namreč ena težava je samo dejstvo, da se sedaj v ZDA volitve potekajo, kot verjetno veste. Prihodnje leto bodo tudi volitve v Nemčiji, Španiji, ker gre za relativno politično občutljivo področje temo, so temu primerna tudi dinamika pogajanj sedaj zastala, tako da zadnji krog pogajanj se je posvečal samo enemu delu, tako imenovanemu regulatornemu sodelovanju, kar bom pojasnil malo kasneje, ampak tudi tam očitno ni prišlo do nekega večjega napredka. Zadnja ideja pa je bila, da bi poskusili do konca tega leta, po domače povedano, oblikovati, spraviti pod streho čim več tistih vsebin, o katerih so se prvotno pogovarjali, zato da bi ob nastopu novega predsednika, predsednice v ZDA potem nekako od tam nadaljevali. Zdaj, pogajanja načeloma potekajo tako, da se dobijo predstavniki Evropske komisije in pa predstavniki oddelka za trgovino v ZDA. Ta pogajanja niso odprta, pač človek ne more priti tja in poslušati, o čem se pogajajo, in to je bil tudi eden večjih ali pa prvih očitkov temu sporazumu, da so pogajanja izjemno tajna in netransparentna, da ljudje, celo države, evropski poslanci, ne vedo zares, o čem se pogajajo za temi zaprtimi vrati. In šele po nekih res večjih pritiskih, pozivih, tako strani vlad, nacionalnih parlamentov, evropskih poslancev, je pričela komisija redno objavljati osnutke poglavij, ki jih je evropska stran podala v ta pogajanja. Se pravi, tisto, kar je Evropska unija prinesla na mizo, in to je nek osnutek, na katerem potem gradijo za ameriško stranjo. Tako da sedaj te dele vidimo. Ameriških predlogov še vedno ne vidimo,
In v maju se je potem zgodil tako imenovani TTIP, kjer je organizacija Greenpeace objavila konsolidirana besedila. To pa pomeni, da tam, kjer naj bi bil določen konsens že dosežen med Evropo in ZDA, kaj bo sedaj pisalo v teh poglavjih. Ampak če pogledate tista besedila, boste videli, da je vse še v oglatih oklepajih, kar pomeni, da v resnici še ni resnega dogovora. Tako da tudi tam ne moremo vedeti, kaj točno bo na koncu v sporazumu oziroma v samem besedilu, lahko pa vidimo, kam se nagiba Evropska komisija in sedaj po objavi Greenpeacea tudi ameriška stran. In sama težava je bila sama v tej transparentnosti pogajanj, potem je pa tukaj tudi seveda vsebina, predvsem tista, ki je najbolj problematična ali pa je, bom rekel, največ nekih kritik in negativnih odzivov prejela strani nevladnih organizacij, sindikatov, potrošniških organizacij in širše javnosti. Sedaj je tako urejeno, da načeloma ta besedila, evropske osnutke in pa ameriške osnutke poglavij lahko vidimo tudi v prestolnicah doma. To na začetku ni bilo urejeno, uredili so letos, tako da pri nas na Ministrstvu za gospodarstvo na Kotnikovi sedaj imajo manjšo sobo, kjer lahko poslanci nacionalnega parlamenta in pa strokovni sodelavci ministrstv gredo v to sobo in preberejo te osnutke teh poglavij. Morajo opraviti nek tečaj, kako varovati zaupnimi dokumenti in tako dalje in tako dalje, tako da zadeva je še vedno precej varovana. Ne vem, ali tudi pri nas drži, da ne smejo z svinčniki papiri, kakršnimikoli tehničnimi sredstvi za snemanje tega vstopati, ker je predvsem tukaj v interesu ameriške strani, da se ne objavi tistega, kar sama daje v pogajanja. Ko je na primer Wikileaks objavil osnutek ameriških predlogov za sporazum TISA, je na tistem osnutku na prvi strani pisalo, da se ta dokument ne sme objaviti, če se ne motim, 20 ali 30 let. Ampak tukaj je šlo za osnutek ameriškega predloga, ne samo sporazum na neki točki seveda bo objavljen. Ameriška stran je tista, ki nekako še vedno želi to tajnost, zaupnost in tako dalje. In ena izmed kritik tukaj je bila tudi, da je preprosto nekako Evropska komisija raje ustregla ameriški strani s tem, ko je pristala na tak način pogajanj, kot pa pričakovanjem tukaj nas prebivalcev Evrope, ki smo izkazali zelo močan interes, da vidimo ta poglavja in da lahko tudi mi preverimo, kaj tam notri piše. Tako da žal je tukaj Evropska komisija res bolj ustrežljiva do ameriške strani bila, kot pa do lastnih ljudi. Kot že rečeno, 3 stebri, 24 poglavij naj bi obsegal ta sporazum. Med najbolj spornimi vsebinami tega sporazuma je tako imenovani mehanizem ISDS. Gre za kratico, ki označuje besede Investor to State Dispute Settlement. Gre za arbitražni mehanizem reševanja sporov med vlagatelji in državo, kjer preprosto multinacionalna podjetja dobijo pravico, da na nekakšnih ad hoc sodiščih, ki se po potrebi vzpostavljajo, lahko sprožajo odškodninske spore zoper vlado, zoper neko državo, zaradi nekega ukrepa, odločitve, zakona, ki ga je ta država sprejela in je domnevno ali pa dejansko posegel v nek dobiček, naložbo, ki jo je to podjetje imelo v tej državi. Tukaj je ena spletna stran, recimo zelo krasna, ki prikazuje potem različne primere teh tožb, ki so se odvijale, ki so jih podjetja vlagala, gre od zdravja, podnebnih sprememb, energije, okolja, tudi finančna industrija je sprožila te spore. In gre za zelo veliko število teh sporov. V zadnjih letih je ta premica vloženih tožb eksponentno naraščala in je sedaj preko 600, že skoraj 700 sporov bilo vloženih v preteklih letih zoper države. Zdaj, statistika je nekako takšna v grobem, da približno tretjino sporov dobijo podjetja, približno tretjino sporov se pride do neke poravnave, se pravi, da je država nek dogovor dosegla s tem podjetjem, kar pomeni, da je ali plačala ali pa umaknila ti zakonodajni predlog. In v tretjini primerov, v grobem govorim, so države tiste, ki dobijo to tožbo oziroma jim sodišče naloži, da ne potrebujejo plačati neke odškodnine. Težava tega sistema je prvič, da zaobide neke ustaljene nacionalne ali pa evropske pravne okvirje, pravne institucije, ki jih imamo tukaj od domačih sodišč do Evropskega sodišča. Jaz si to nekako laično predstavljam kot nekakšno davčno oazo, samo da gre zdaj tukaj za neko pravno oazo, kjer lahko potem podjetja sprožajo neke odškodninske spore.
In potem pa sta sami težave v tem, da kako delujejo ta sodišča, se pravi ta procedura okoli teh sodišč, ki niso zares sodišča, jaz samo tako govorim, tako da stroka se tukaj zelo ne bi strinjala, da ne bo pomote. Eno je, kako ta sodišča delujejo, drugo je pa, glede česa vsebinsko vse lahko razsojajo. Zdaj, sodna praksa tukaj je zelo sporna. V preteklosti je bilo tako, da zopet za zaprtimi vrati nihče ni zares vedel, kaj se je tam razsojalo, ni bilo možnosti pritožbe, ti arbitri, ki so odločali, niso imeli zagotovljene neke neodvisnosti, nepristranskosti, ki je potrebna za nek sodni sistem, celo več finančno so bila osebno motivirani ti arbitri, da je čim več teh sporov in da se čim večkrat razrešijo v prid tožnika, se pravi nekega večjega podjetja. In potem, ko so šli preverjati te številke, se je izkazalo, da gre tukaj dejansko za 50-60 arbitrov, ki bolj ali manj vedno sodelujejo v teh primerih in gre za nek zelo ozek krog, če želite, nekakšna elita na tem področju, ki zares vrtoglave zneske zasluži z sodelovanjem v teh sporih. Če tukaj recimo eden izmed primerov, ki je bil zame osebno bolj sporen, so rečeno ne bo pravi, tukaj ne bo. Je šlo za, je bil tale Occidental Petroleum proti Ekvadorju, kjer je to podjetje kršilo, podjetje je imelo koncesijsko pogodbo za črpanje nafte v Ekvadorju in je kršilo to pogodbo za državo, prodalo je pravice neki tretji pravni osebi za črpanje tega, čeprav je bilo izrecno v pogodbi zapisano, da mora to storiti v soglasju oziroma dogovoru z Ekvadorjem. Kljub temu tega ni storilo in je prodalo te pravice, Ekvador je zato odstopil oziroma prekinil to pogodbo in podjetje se je potem odločilo, da sproži ta spor preko tega mehanizma ISDS in arbitri so v postopku ugotovili, da je bilo podjetje tisto, ki je kršilo to pogodbo in da je odziv države bil nekako pričakovan, torej da je podjetje lahko pričakovalo tak odziv prekinitev pogodbe, ampak so kljub temu razsodili, da mora država plačati, kot vidite, sprva 2,3 milijarde dolarjev, kasneje pa so zmanjšali ta znesek na 1,4 milijarde. Se pravi, podjetje je tisto, ki je kršilo pogodbo, država je zato prekinilo, arbitri pa so kljub temu državi naložili plačilo tako visoke odškodnine. In težava tukaj je še ta, da zneski teh odškodnin preprosto niso omejeni navzgor, tako da potencialno lahko tožijo za milijarde. Mislim, da doslej najvišja odškodnina dosvojena je bila 50 milijard dolarjev. In tukaj je sedaj, kot sem rekel, vse več teh primerov. Eden zadnjih, na primer, je bil okoli naftovoda v ZDA, kjer je predsednik Obama po protestih, pritiskih javnosti napovedal, da sedaj ne bodo šli v gradnjo tega naftovoda in je kanadski vlagatelj že napovedal vložitev tožbe, če se ne motim, je tam odškodnina zahtevana 15 milijard. Podoben primer je bil na primer v Romuniji, kjer so želeli odpreti rudnik zlata. Zopet isti vzorec, ljudje so nasprotovali, ker bi to prineslo neko znatno uničenje lokalnega okolja, naravnega rezervata in tako dalje. Po letih pritiska, boj, da se je to zelo dolgo protestiralo in intenzivno, se je država vendarle odločila, da ne dopusti temu podjetju, kanadskemu vlagatelju Gabriel Resources, da odpre ta rudnik in je tudi Gabriel Resources nemudoma vložil ta odškodninski spor preko tega sistema. V tistem primeru mislim, da terja 4 milijarde dolarjev odškodnine. Težava je v tem, da lahko tukaj preprosto terjajo vse pričakovane dobičke, ki bi jih šele zaslužili iz tega naslova v vseh prihajajočih letih te investicije. Zato, če tudi je na primer podjetje hipotetično vložilo le 100 milijonov, sedaj zahteva 4 milijarde, ker meni, da mu tako pripada. In ti sistemi so že nekaj časa v veljavi in vidimo, da so izrazito problematični. Slovenija ima že danes sklenjenih približno 34 ali 32 takšnih sporazumov, ki vsebujejo to klauzulo. Hvala Bogu, smo doslej samo 4-krat se znašli v postopkih. In tukaj sedaj bistvena razlika je predvsem ta, da ti sporazumi, ki jih ima Slovenija danes sklenjeni, so bilateralni in je Slovenija tista, ki je podpisala in je tudi Slovenija tista, ki lahko sama razdre te pogodbe oziroma anulira ta del teh sporazumov,
kar je nekako ministrstvo tudi že napovedalo, da bo šlo v tej smeri. Če pa to podpišemo v primeru TTIP-a ali CETE, smo pa to podpisali kot del Evropske unije in bi zato potrebovali soglasje vseh ostalih držav članic, da to razklenemo oziroma anuliramo ta del tega sporazuma. Zato je sedaj še toliko bolj problematično, da bi v teh sporazumih to podpisali, ker v tem primeru pa teoretično, praktično nimamo več izhoda iz tega. In vidimo, da so tukaj ravno evropska, kanadska, ameriška podjetja tista, ki daleč največkrat sprožajo te spore in vlagajo te zahtevke. Sprva je bil v sporazumu TTIP kot tudi v sporazumu CETA predviden ta mehanizem ISDS. Sedaj ga je komisija nekje po leti nadomestila z sistemom ICS, kjer gre pa za Investor Court System, ampak nekih večjih razlik resnici na ljubo ni. Tudi državni sekretar je sam priznal, da gre za neke kozmetične popravke. Naprimer, delovanje samega sodišča, procedura, kako deluje to sodišče, se je sedaj rahlo spremenilo. Ne bi imeli nek stalen nabor arbitrov, ki bi jih države imenovali, tako da ne bi vedno znova nekoga po naključju povlekli, ampak bi bil tam nek krog 15 arbitrov. Možnost nekega pritožbenega mehanizma so uvedli, ampak težavno pa ostaja predvsem to sama vsebina oziroma pravila, na katera se lahko sklicujejo in na podlagi katerih lahko tožijo države ta podjetja. Ta pa ostajajo praktično nespremenjena in ravno tukaj je ta težava, naprimer, takšna pravila omogočajo ravno takšne tožbe, da ko je podjetje tisto, ki je kršilo država, ki je kljub temu zelo mastno plača. Tako da v tem smislu ta del ni ostal popolnoma nič spremenjen, še več, celo Evropsko združenje sodnikov, Nemško združenje sodnikov in tožilcev so podali izjave, kjer so opozorili, da je sistem še vedno problematičen, da ne zagotavlja nekega potrebne neodvisnosti teh sodnikov, arbitrov in da je verjetno celo v neskladju z pravnim redom Evropske unije, zato ker posega v pristojnosti nacionalnih sodišč oziroma Evropskega sodišča. In tukaj je sedaj, ne vem koliko ste spremljali, ko se je v zadnjih trenutkih okoli sporazuma CETA, ko je prišlo do zapletov, ko njihovi 3 ali 4 regionalni parlamenti niso želeli dati privoljenja svoji vladi, da podpiše ta sporazum, so tekom pogajanj vendarle dosegli, da bo sedaj ta sistem ICS šel na Evropsko sodišče, kjer bo Evropsko sodišče podalo mnenje, ali je to sploh skladno, zakonito z pravnim redom Evropske unije in ali se lahko to torej vnese v sam sporazum. Zdaj, kdaj se bo ta postopek odvil in kakšne bodo posledice, je na tej točki še prezgodaj govoriti, tako da bomo videli, zelo verjetno pa bo to vodilo v velike zaplete. Zdaj, ker je trgovina sama po sebi med vsemi temi 3 partnericami že precej liberalizirana, ko govorimo o carinah, dajatvah, kvotah in tako dalje, je predvsem poudarek sedaj na regulatornem delu, se pravi, kakšna je zakonodaja, kakšne so razlike v njej in kako regulatorji pišejo zakonodajo. In tukaj tako CETA kot TTIP, v TTIP-u je predvideno malo bolj obsežno in pa kompleksno ta postopek, v CETI pa rahlo manj. Predvidevata sedaj neka pravila, institucionalne mehanizme, ureditve, kako bodo sedaj ti domači zakonodajalci, Evropska komisija, kanadska stran, sodelovali pri snovanju bodočih zakonodajnih predlogov, pri tisti znanstvenih podlagah, smernicah, ki so neke smernice potem zapisane zakonodaje. S kom se bodo glede tega posvetovali? Skratka, gre za precej obsežna pravila. Tukaj je recimo eden izmed starejših grafičnih prikazov, kako naj bi ta postopek izgledal, ko bi se regulatorji in Evropska komisija in ostali partnerji posvetovali glede vsebine bodočih zakonov in kaj naj sedaj notri vnesejo. In tukaj se odpira kopica nekih priložnosti, da bodo podjetja lahko blokirala sprejem zakonodaje ali pa vsaj znatno spremenila ali pa omilila tiste neke zahteve, ki bi lahko bile namenjene ali varovanju okolja ali javnega zdravja, tudi v avtomobilski industriji, kjerkoli že. Praktično sleherna zakonodajna pobuda je sedaj podvržena tem pravilom. Če bo druga stran želela, da jo nekako spremeni ali pa vpliva na njen postopek sprejema tega zakona, bo imela obilico priložnosti, da to stori.
Nekateri so v šali dejali, da s tem Kanada ali pa ZDA postajata 29. članica Evropske unije, ker bo tukaj toliko nekih pravic pridobljenih. Naprimer, če čisto karikiram, nemško ustavno sodišče je nedavno odločalo delno tudi o sporazumu CETA in tam je dejalo, da na področju regulatornega sodelovanja je potrebno zagotoviti nek demokratičen nadzor, kar je že dovolj povedno vsaj meni, da ko nemško ustavno sodišče nekaj takega pove, potem je očitno zares težavno to urejeno. Predviden je nek skupni odbor, kot ga imenujejo v sporazumu CETA, in ta naj bi bil zadolžen za izvajanje celotnega sporazuma in praktično ima, dobesedno piše, da ima pravico sprejemanja odločitev, ki jih bodo morale partnerice, podpisnice sporazuma potem implementirati, tako da bodo izvedle vse notranje postopke v svojih državah. Spravi, da ta odbor sprejme neko odločitev, mora država to preprosto potem izvesti. In težava je tukaj seveda ta, da so podjetja tista, velika podjetja tista, ki imajo resurse, kapaciteto, da lahko učinkovito vstopajo v te postopke, vplivajo na sam proces. V ZDA imajo že sedaj recimo notice and comment postopek, tako imenovan, kjer je nek organ, ki je pristojen, vsaka zakonodajna pobuda pride v to njihovo vladno pisarno, potem pa podjetja lahko tam komentirajo. V praksi je to privedlo, naprimer, da zakon, mislim, da je bil problematičen arzenik v vodi in je industrija tisto zakonodajno pobudo, ki naj bi ta problem rešila, zasula z pripombami, novimi študijami o škodljivosti, neškodljivosti in tako dalje. Skratka, agencija je 10 let samo študirala tiste študije in danes po 10, sedaj že 11 letih tega zakona še vedno ni država sprejela, ker ga preprosto ne more, ker se mora držati teh pravil, kjer mora stalno se odzivati, pojasnjevati vsem in tako dalje in tako dalje. Zdaj, zadnji predlog, kot sem rekel, 15. krog pogajanj v novembru, ki je potekal, se je posvečal zgolj temu regulatornemu sodelovanju. Zadnja ureditev, ki je bila nam predstavljena na Ministrstvu za gospodarstvo, mislim, da je tam strokovna delavka potrebovala približno 5 minut, da je naštela vse te organe, ki naj bi sedaj sodelovali in kako naj bi sedaj ta zakonodajni predlogi, pobude in komentarji krožili od enega organa do drugega, do tretjega, do četrtega. Tako da v resnici, če je bila prvotna ideja, da bo manj administrativnih ovir, se bo s tem vse administratorje še kako bolela glava, če bodo morali upoštevati vsa ta pravila in če bo seveda interes podjetij, da jih zlorabijo ali pa uporabijo v njihovem celotnem obsegu. Osnovna ideja tega pa je v tem, da bi imeli čim bliže zakone, zato da je čim manj razlik, zato da če, naprimer, imamo na evropskem trgu danes, bom na pamet govoril, XY gramov pesticidov dovoljenih v neki zelenjavi, v ZDA pa je ta številka bistveno višja, da potem nekako s časoma pridemo na neko isto raven, kjer bo potem eno podjetje se držalo enega standarda in hkrati lahko na obeh trgih to prodajalo brez nekih potreb po dodatnih testih, preverjenih, izpolnjevanih standardov in tako dalje. In tukaj je ravno ta težava bojazni, da bo sedaj to poseganje v to zakonodajo in standarde vodilo v tako imenovano dirko proti dnu, kjer bi prišlo do neke deregulacije in nižanja standardov. In kmetijstvo in prehrana je eno izmed tistih področij, kjer so trenutno razlike zelo velike. V zakonodaji, evropska zakonodaja je tukaj, bom rekel, veliko bolj stroga in prijazna do potrošnika, okolja, dobrobiti živali, medtem ko na strani ZDA ali pa Kanade ni tako. In vemo, da imata tako ZDA kot Kanada zelo velik ekonomski interes, da tukaj pride do deregulacije, ker imata zelo močno industrializirano kmetijstvo, ki je sposobno proizvesti ogromno in seveda tudi izvažati. In sedaj želijo nekako odstraniti vse te tako imenovane necarinske ovire, kar bodo lahko skozi ta postopek regulatornega sodelovanja tudi postopoma dosegle. Naprimer, kongres v ZDA, kongresniki v ZDA so pisali njihovemu trgovinskemu pogajalcu in povedali, da pričakujejo, da se bodo postopki glede gensko spremenjenih organizmov v Evropski uniji spremenili, zakonodaje na tem področju, da bi se v celoti liberaliziral sektor kmetijskega blaga, tukaj predvsem mesna industrija v ZDA, ki želi tukaj prodajati, evropska stran pa se boji te močne in nelojalne konkurence. Ostala področja so potem tukaj bila še
biotehnologija, kloniranje in tako dalje. Tako da gre za nekaj točk, ki so na evropski strani izrazito sporne in so vlade že sedaj rekli, da ne bodo popustile tukaj, medtem ko Američani pravijo, da če tega ne uredimo, potem dogovora ne bo. Tako da tukaj bo sedaj seveda vprašanje pogajalskih taktik, kdo bo kaj dosegel. Ostala področja, ki so problematična, naprimer so še finančne storitve. V CETI je poglavje o finančnih storitvah, tam je težava, da zopet prihaja do deregulacije in pa da se v bistvu spodbuja to neko tvegano vedenje finančnih institucij, ki nas je že vodilo v eno finančno krizo. Ob nastopu nove bi tukaj imeli, oziroma ta pravila, ki so tukaj, spodbujajo še naprej tako vedenje in bi lahko vodila v ponovne težave, ponovno v razvoj teh prevelikih bank, da bi padle, kot se jim reče, kjer jih je potem treba reševati. Namreč, naprimer, Kanada je imela dejansko zelo dobro urejeno to regulativo na področju finančnih storitev, nadzora nad finančnimi institucijami. Zdaj s tem sporazumom tukaj dejansko oni izgubljajo v primeru CETE. Tudi v primeru TTIP-a so ZDA po njihovi finančni krizi uvedli zelo dobro regulativo tukaj in tukaj pa naprimer ZDA ne želijo popuščati in je evropska stran tista, ki pritiska na to, da pride do sprememb in deregulacije. Naslednja zadeva, ki je tudi vključena naprimer v ta sporazum, so storitve, trgovanje s storitvami. Tukaj so seveda problematični predvsem tiste osnovne javne storitve, ki jih danes še nekako imamo v okviru javnih služb zagotovljenih v Evropski uniji, od šolstva, zdravstva, dolgotrajne oskrbe, komunalnih storitev. Tudi tukaj bo prišlo do nekih sprememb, sicer je komisija uvedla neke varovalke, ki naj bi domnevno ščitile pred neko privatizacijo ali pa pritiski podjetij sprememb na tem področju, vendar pa akademska stroka opozarja, da je vprašljivo, ali je ta obseg ali pa pristop v varovanju teh investicij, storitev, primeren in ker v praksi se še ni nikoli zares preveril in bomo šele sedaj dejansko videli, kam bo to vodilo. Težava naprimer na področju voda, na kar smo mi zelo opozarjali v Sloveniji, vse storitve povezane z dobavo vode, čiščenjem odpadne vode ali pa koncesije za komercialno rabo. Tam, kjer je kakršnakoli že neka oblika javno-zasebnega partnerstva ali pa koncesija podeljena, tam bo veljal mehanizem ISDS in njegova pravila oziroma ICS, ko bo ta stopil v veljavo. In se pravi, da nas bodo podjetja lahko tožila na tem področju. In zdaj, če gremo nazaj na ta primer, kjer je podjetje kršilo koncesijsko pogodbo, pa kljub temu dobilo tako visoko odškodnino, naložilo državi za plačati, potem je seveda problematično. Slovenija ima danes že kopico koncesij za črpanje vodnih virov za komercialne namene podeljenih in če bo sedaj to neka praksa tukaj lahko postala ali pa s tem odpiramo samo eno priložnost za tako tožbo, potem je to seveda nesmiselno in bi morali zavrniti v celoti. In Slovenija je dejansko dolgo časa opozarjala, da je ta problem v sporazumu CETA, žal na koncu niso uredili tistega bistvenega in se je kljub temu odločila, da podpiše ta sporazum, tako da to je bilo precejšnje razočaranje. Mi smo naprimer tudi na ministra Počivalška, nevladne organizacije iz Slovenije in pa ostali, naslovili poziv, kjer smo tudi nekako pohvalili ga za tista stališča, ki jih je zagovarjal do nedavnega, ker so bila dejansko relativno dobra, ampak žal naše sporočilo se je nanašalo predvsem na zadnji odstavek, da naj vztraja pri teh njihovih stališčih in da vkolikor ta ne bodo dosežena, potem preprosto naj zavrnejo ta sporazum. Žal ni prišlo do tega razpleta, tako da tukaj je bilo rahlo razočaranje. Skratka, pri storitvah je ravno tako, zadeve niso ustrezno urejene in bo verjetno prihajalo do raznih oblik, raznih težav tukaj. Naprimer, v Estoniji je primer, kjer je dobava vode bila privatizirana oziroma preko koncesije podeljena nekomu in je sedaj to podjetje toži Estonijo, ker Estonija ni dovolila dviga cen teh storitev za gospodinjstva. Terja znesek 90 milijonov. Potem je bil primer na Slovaškem, kjer so želeli nazaj uvesti sistem javnega zdravstvenega zavarovanja in jih je tam pa nizozemsko podjetje preko drugega sporazuma zopet tožilo zaradi te odločitve. Namreč v čem je težava? Ko je enkrat neka storitev
privatizirana, grdo rečeno, ali pa podeljena nekemu zasebniku preko kakršne že koli oblike javno-zasebnega partnerstva, koncesije. V tistem trenutku pričnejo veljati kopica teh pravil od mehanizma ISDS, predvsem pa lahko postane to irreverzibilna odločitev, da bodoča vlada, ki bo prišla, reče, mi bomo pa to nazaj v neko javno službo uvedli, to bo sedaj izvajala država preko javnih podjetij, ne more več. Zato, ker se tukaj na področju storitev tako imenovana standstill in pa ratchet klauzula, gre za nekakšno zaskočno klauzulo, kjer odločitve lahko postanejo irreverzibilne in ko je enkrat dano na trg, tam tudi ostane, oziroma če želiš nazaj v javni sistem uvesti, si izpostavljen tožbam, odškodninam in je ta postopek zelo otežkočen. Druga zadeva, ki je tudi popolna novost v teh trgovinskih sporazumih, je pa tako imenovani negativni pristop v liberalizaciji storitev, kjer gre ideja osnovna je ta, liberalizirali bomo čisto vse storitve z izjemo tistih, ki jih boste izrecno navedli v sam sporazum. V preteklosti je bilo tako, da je pač država napisala, ta področje bomo liberalizirali, te storitve prepuščamo trgu, vse ostalo ostaja v naši domeni. Sedaj je ravno obratna logika, vse je liberalizirano, razen to, kar bo država sedaj napisala. In tukaj sta dve težavi. Prva zadeva je ta, da vse bodoče storitve, ki se še bodo razvile s tem, a priori postanejo predmet trga. Mi danes naprimer še nimamo neke javne storitve, ki se bo zaradi nekih demografskih sprememb, okoljskih sprememb, bo postala nujno potrebna, bi bilo nujno, da jo država izvaja. Danes še ne obstaja, v prihodnosti, ko se bo pojavila potreba po tej storitvi in bo oblikovana, bo avtomatično predmet trga po pravilih sporazuma CETA in nikoli ne bo mogla biti javna. Tako da to je nek zelo nevaren pristop, ker preprosto ne vemo, kaj vse smo tukaj prepustili trgu na področju storitev in ali bomo to še lahko kdaj v miru izvajali tako, kot bi želeli. Potem bi se dotaknil še na kratko poglavja o intelektualnih pravicah. Tukaj so problematični po eni strani za podjetja na splošno, za manjše podjetje je to lahko malo bolj zoprna zadeva, lahko je tudi pozitivna. V našem primeru smo opozarjali predvsem glede patentov na področju farmacije. V sporazumu CETA na primer je evropska stran tista, ki je tukaj izsilila slaba pravila. V primeru TTIP-ja, kot vse kaže, bo ameriška stran tista, ki bo izsilila slaba pravila za Evropsko unijo. Namreč v EU danes, ko proizvedeš novo zdravilo, sedaj bom govoril na pamet, ker ne poznam točno koliko let, ampak ko podjetje proizvede novo zdravilo, ima 6 ali 8 let ekskluzivno pravico, da ga samo to podjetje trži in nihče druga ne sme posnemati. In sedaj v Kanadi na primer je bila ta doba nekoliko krajša in to je seveda v interesu javnosti, generična zdravila so cenejša, ugodnejša, dostopnejša, za zdravstveno blagajno je to nižji strošek. V primeru sporazuma CETA je Evropska unija dosegla, da se ta doba ekskluzivne prodaje oziroma trženja podaljša za 2 leti v Kanadi. In tam se tudi potem je izračunala stroka, da bo to na letni ravni strošek približno 900 milijonov za zdravstveno blagajno Kanade zaradi tega podaljšanja, ker bodo generiki kasneje prišli na trg oziroma do zdravnikov in do ljudi. V primeru TTIP-ja so Američani tisti, ki želijo spremeniti pravila v Evropski uniji in izsiliti še daljše patentne dobe, kot jih imamo trenutno tukaj. In tudi z vidika naših 2 največjih podjetij bi to znalo biti problematično, ker pretežno izdelujete generična zdravila. Tako da tudi v ekonomskem smislu takšna rešitev ne bi bila dobra. Predvsem pa je težava to, da so potem zdravila lahko veliko dražja, da so generiki kasneje dostopni in da to potem bremeni zdravstveno blagajno in javne proračune. Zdaj, osnovna ideja teh sporazumov je seveda neka pospešitev gospodarskih aktivnosti, mednarodne trgovine, prinesli naj bi gospodarsko rast, nova delovna mesta. Tako nekako so takrat komunicirali oziroma obljubljali, ko so pričeli s temi pogajanji. Od takrat je bilo pripravljenih kar nekaj različnih študij, ekonometričnih študij, ki izračunavajo sedaj te potencialne učinke. Že sama študija Evropske komisije je na primer izračunala za sporazum TTIP v najbolj optimističnem scenariju bi po 10 letih dosegli 0,5% višji BDP v Evropski uniji.
mislim, da je to približno 119 milijard evrov. V nekem bolj realnem scenariju ti temeljijo glede na to, kaj se bo izpogajalo v sporazumu in kaj bo vsebina. Tisti bolj realni scenarij je nekako predvideval tam cirka 70 milijard višji BDP v Evropski uniji. Potem je pa Slovenija tukaj še, vlada je lastno študijo naročila kasneje, da izračuna učinke in izdelali so jo na ekonomski fakulteti, uporabili iste modelske simulacije in prišli do ugotovitve, da bi bil v Sloveniji učinek plus minus nič. Se pravi, ali bo rahlo negativno ali pa rahlo pozitivno. Številke so na 3. decimalki, tako da to je res znotraj statistične napake in v tem ekonomskem smislu ne pomeni čisto nič. Za Slovenijo vpliv na delovna mesta se pa tudi predvideva negativen, tam do cirka 1200 delovnih mest bi bilo izgubljenih v Sloveniji v obdobju 10 let, kar ni neka znatna številka, pa vendar vsako izgubljeno delovno mesto ima svojo zgodbo za seboj in podobna študija je bila opravljena v Sloveniji tudi za sporazum CETA, ki ravno tako ugotavlja zanemarljive učinke na BDP in pa izgubo 5 delovnih mest. Tako da tukaj teh nekih gospodarskih učinkov ni, vsaj neresnejših, gotovo nekaj podjetij bo izkoristilo te sporazume, bo vstopilo na kanadski ali pa ameriški trg, imelo neko rast, ampak na ravni celotnega gospodarstva pa zaznavnih učinkov ni. Težava je pa predvsem v tem, da ti sporazumi tudi prinesejo tako imenovano preusmerjanje trgovine. Zdaj, ne gre samo pričakovati, da bo Evropska unija začela prodajati na ameriškem ali pa kanadskem trgu, na evropskega pa nihče ne bo vstopil, oziroma tukaj bomo pa obdržali vse stranke, ki jih imajo naša podjetja zdaj. Ameriška, kanadska podjetja bodo prišla sem in bodo prevzela del nekih poslov, ki jih imajo danes podjetja v Evropski uniji znotraj in med seboj. In račun tega bi ravno zaradi tega, recimo, je za Slovenijo toliko bolj negativen vpliv, ker smo izrazito usmerjeni na evropske trge. V študiji Evropske komisije je učinek tega preusmerjanja trgovine ocenjen na 72 milijard evrov, se pravi, toliko posla bodo evropska podjetja oziroma za toliko bo upadla trgovina znotraj EU na račun TTIP-ja predvidoma po teh scenarijih. Se pravi, da to, kar imamo tukaj neke bližnje trge, kjer smo že relativno utečeni, bomo rahlo izgubili, priložnost bo pa na nekem popolnoma oddaljenem trgu, kar je povezano s transportnimi stroški, poznavanjem tega trga in je toliko bolj zoprno, čisto iz poslovnih vidikov, težje vstopati na te trge in tudi manj smiselno. Zdaj, kot sem že rekel, tukaj bi se mogoče malo bolj potem na kanadski sporazum osredotočil. Tukaj je sedaj na vladni spletni strani, to so v zadnjih dneh potem objavili, kaj sedaj ta sporazum je, kako so pogajanja potekala. Tukaj je ta študija, kot sem že rekel, ki ocenjuje, kaj naj bi prinesla ekonomsko. Mislim, da je 0,001% BDP-ja na letni ravni, se pravi tisočinko rasti BDP-ja. In tudi tukaj je omenjeno, da je Slovenija naslovila vprašanje glede vodnih virov, prejela odgovore, ki, poudarjam, v veliki meri zadovoljivo odgovarjajo na pomisleke Slovenije. Kar mislim, da je že dovolj povedano samo po sebi. Če bi bilo urejeno, bi zapisali področje voda je urejeno, tako da in nadaljuje zaradi večje pravne varnosti se kljub temu zavzema Slovenija, da se določena področja vključijo v to izjavo in tako dalje. Mi smo videli, na primer, zapisnik, ki ta odločitev, da se vlada je sprejela odločitev 13. oktobra, da podpre ta sporazum. Mi smo videli zapisnik stalnih predstavnikov iz Bruslja, ki na sestanku 12. dan pred to vladno odločitvijo je Slovenija še vedno opozarjala, da v teh dokumentih ni vključeno tisto, kar je predlagala glede vode in je izrazila pač neko kritiko na račun tega, tako da se pravi 12. Slovenija še ni bila zadovoljna, naslednji dan na vladi pa so očitno se premislili in kljub temu to potrdili. Tudi tukaj glede reševanja sporov, ta sistem ICS, tako vlada kot odbori v parlamentu so dejali, da je to nesprejemljivo, da minister Počivalšek je celo dejal, da ne bomo podpisali sporazuma CETA, če bo to notri. Tudi tukaj žal so nekako požrli lastno besedo, lepše se ne morem izraziti ali pa bolj diplomatsko. Se je pa dejansko v zadnjih dneh, ko naj bi
Evropska unija in pa Kanada podpisali ta sporazum, je prišlo do zapletov, predvsem v Belgiji so 3 parlamenti blokirali. Tam njihova notranja ureditev predvideva, da morajo regijski parlamenti vladi dati soglasje oziroma pooblastilo, da podpiše ta sporazum. In Valonci, ki so resnici na ljubo opravili eno najbolj obsežnih razprav v svojem parlamentu o tem sporazumu, povabili vse akterje, imeli številna zaslišanja, leto in pol secirali ta sporazum. Na koncu niso bili zadovoljni za njegovo vsebino, na to so komisijo obvestili že več kot leto dni nazaj in komisija nikoli ni odgovorila na njihove pomisleke. In so v zadnjem trenutku rekli, oprostite, zadeve niso urejene, odgovore ste nam poslali prepozno, mi v tako kratkem času ne moramo pristati na to. Stvari niso urejene, mi smo upozorili, vi ste nas ignorirali, sedaj pa želite, da na hitro podpišemo. Tako da se je tam potem zapletlo in so potekala intenzivna pogajanja, zelo se je pritiskalo na valonsko, predvsem na valonski parlament in na njihovega predstavnika. V zadnjem trenutku so dosegli nek dogovor, notranji dogovor do belgijske vlade, kaj vse bo veljalo in ne bo veljalo za Belgijo, koliko bo to zdaj pomagalo, je vprašljivo. Tako da na koncu je bil dosežen ta dogovor in podpis sporazuma se je vendarle zgodil, sicer z 3-dnevnim zamikom, pa vendar. V tej zadnji etapni fazi so sporazumu CETA priložili kopico nekih interpretativnih izjav, gre za izjave Evropske komisije, Kanade, izjave Sveta EU, izjave držav članic, ki samo dodatno nakazujejo, da vsebine sporazuma niso v redu, ustrezno urejene in da je tam še vedno kopica težav v tem samem sporazumu. Slovenija je, morda ste zasledili v medijih, dosegla, da se je vneslo to glede vode notri, kar je dejstvo. Žal tisto, kar piše glede vode, kaj dosti več od nekega leporečja nima teže, ker težava še vedno ostaja ta, da bo sistem ICS veljal na področju voda, koncesij, kjer so podeljene koncesije in to je tisto, kar bi moralo biti urejeno, pa žal ni bilo. Tako da sedaj je sporazum podpisan, vendar pa je postopek potrjevanja tega sporazuma še zelo dolg. Tako da ne vemo, kdaj natanko, ampak naslednji je sedaj na vrsti Evropski parlament, ki bo glasoval o tem sporazumu. Odbor za trgovino v Evropskem parlamentu bo 5. decembra razpravljal o tej temi, kdaj bo pa parlament kot celota glasoval, pa še ni znano, ali bo to v decembru, januarju ali pa februarju. Zdaj datum, ki je objavljen na spletni strani, je na Valentinovo, ampak mislim, da se zna že prej zgoditi to glasovanje, tako da tukaj bomo sedaj spremljali. Potem, ko bo pa Evropski parlament potrdil, če bo potrdil, pa so na vrsti še vsi nacionalni parlamenti, kjer bojo glasovali o zakonu o ratifikaciji tega sporazuma. In tukaj pa mislim, da se bo ponovno zapletlo in da bo zelo verjetno sporazum v enem izmed parlamentov padal. Že sedaj se to nakazuje v Belgiji, tudi v Nemčiji sedaj je zopet vloga regionalnih parlamentov pomembna in tudi tam že napovedujejo, da ne bodo podpisali tega oziroma ratificirali tega sporazuma. Na Nizozemskem se obeta referendum na to temo, tako da je usoda še precej negotova in upamo, da bo dejansko prišlo do tega. So pa ti postopki dolgotrajni, tako da bomo videli, kdaj se bo to zgodilo. Vmes pa bo sporazum v 95% se že pričel izvajati, tako da to je pa, če bo Evropski parlament potrdil, gre v tako imenovano začasno rabo, kar je nek instrument, ki je pač možen po zakonodaji in se te določbe postanejo izvršljive tega sporazuma v skoraj 95%. Tukaj so neke tehnikalije, ne bom pojasnjeval, da ne boste zaspali, ker se mi zdi, da sem že zdaj mogoče malo predolg. Mi smo tukaj v Sloveniji seveda ves čas se vključevali v razpravo, hodili na ministrstvo, na sestanke, na odbore, kadar so imeli to v razpravi, poslali kopico nekih javnih pozivov. Tukaj, ko govorim mi, mislim sindikati, nevladne organizacije, Zveza potrošnikov Slovenije, razna ostala civilno-družbena gibanja. Precej široka platforma je bila tukaj in smo kar artikulirano izrazili, kaj želimo oziroma kaj je za nas sporno in kaj mislimo, da nikakor ni sprejemljivo in kaj so tako imenovane tiste meje, ki jih ne bi smeli prestopiti. Kot sem rekel, do zadnjega trenutka nekako Slovenija je trudila se tukaj, vsaj ljudje na ministrstvu so v tem strokovnem smislu
se trudili, da bi to bilo ustrezno urejeno. Tudi v parlamentu, na vladi so dejali, da te zadeve niso sprejemljive. Žal na koncu se ni išlo tako, kot so obljubljali nekako. In so kljub temu pač podpisali zadevo oziroma privolili v to. Zdaj tukaj sem dal še čisto, ne vem koliko je merodajno, predsednik državnega zbora pravi, da ni, da je ta anketa bila zavajajoča, vendar pa so pač tukaj opravili anketo takrat tik pred glasovanjem na odborih v državnem zboru, kakšna je podpora sporazumu CETA in TTIP v Sloveniji in 60% jih je reklo, da ne bi smeli podpreti ta sporazum, slabih 18, da bi ga morali in ostali, da ne vedo. Tako da tukaj nekako osebno mislim, da so te številke verjetno kar pravilne. Žal tudi te niso pomagale pri odločanju pri naših političnih predstavnikih in mislim, da tukaj res je prevladal nek argument moči nad močjo samega argumenta in so preprosto pristali na podpis. Tukaj bi pa opozoril še na eno poročilo Making Sense of CETA. Je zelo krasna zadeva, sicer je malo obsežna, ampak morate razumeti, sporazum je dolg 1600 strani, tukaj so ga uspeli nekako analizirati samo na 80-ih. Tako da kogar bo zanimalo, tukaj je res kopica nevladnikov iz Evrope in Kanade pripravila precej dobro analizo, ki dejansko lahko potem tudi vidite točno, kateri členi so problematični in širše razloženo, zakaj in tako dalje. Kdorkoli bi zares želel kaj več podrobneje vedeti, toplo priporočam to poročilo, ker vsebuje zares precej dobrih informacij. Jaz bi tukaj nehal, pa bi, če so kakšno vprašanje ali pa kaj, Mene zanima zdaj recimo, da Evropski parlament ne potrdi zdaj tega sporazuma, oziroma da nacionalni parlamenti potem nekateri ne bi potrdili. Kaj se zgodi potem zdaj s tem podpisom CETE, začasnega sporazuma CETE? V obeh primerih ali Evropski parlament ali pa samo eden izmed nacionalnih parlamentov, če ne potrdita, celoten sporazum pade v vodo in neha veljati za celotno Evropo oziroma vse njene države. Ta scenarij prej ni bil predviden, ampak civilna družba v Nemčiji je vložila ustavni spor zoper sporazum CETA. Sodniki še niso odločili, ali je skladen z nemško ustavo ali ne, ampak so pa naložili 3 pogoje, nemško ustavno sodišče. Eden izmed teh pogojev je bil, da če se izkaže, da je v nasprotju z nemško ustavo ali pa če naš parlament ne ratificira, potem lahko mi enostransko prekinemo ta sporazum. Po pravilih bi morali načeloma iskati soglasje vseh ostalih 28-terice, vsi bi se morali strinjati, da sporazum sedaj pade v vodo. Ampak zaradi te določbe nemškega ustavnega sodišča in podobno varovalko so dosegli tudi Belgijci v tej zadnji fazi. Zaradi teh dveh, bom rekel, varovalk je sedaj tako, da če nek parlament ne ratificira, potem lahko enostransko odstopi in celoten sporazum potem pade v vodo. Pravila sicer ne bi dovoljevala tega, tako da tehnično bi bilo nemogoče, tudi če bi eden izmed parlamentov ne bi ratificiral, bi še vedno ostali stranka tega sporazuma, ker bi morali dobiti soglasje vseh ostalih 27-terice in to je pač nemogoče. Imamo tudi prakso, kjer je sporazum med Evropsko unijo in pa Ukrajino, ki so ga Nizozemci zavrnili na referendumu in je tudi padel kasneje v parlamentu, bi preprosto moral propasti oziroma ne veljati, vendar pa tam niso preprosto izvedli teh tehničnih postopkov, ki so potrebni za to, da se to anulira in sedaj kljub tem odločitvam sporazum šipa dalje. Kako poteka podpis nekaj take sporazuma? To je že strepa do zdravstva? Ja, mislim, obstajajo filmčki, zdaj ta podpis se je nedavno zgodil, od spredaj je bilo seveda kopica protestnikov, tako da je bilo precej zastraženo. Tukaj zdaj prikazuje, na primer, takole je izgledal podpis. Dobro, to razumem.
je bilo precej protestniki, so bili od zunaj, poskušali so tudi udreti v samo poslopje, ampak žal neuspešno. Kanadskemu premierju se je avion pokvaril, tako da je 1 uro zamujal na sam prihod na vrh. Vrh je bil odpovedan za 3 dni, kar je tudi svojevrsten škandal v teh političnih vodah, ampak ja, je bilo, tole so bili potem še recimo protesti pred Evropsko komisijo v teh dneh. Žal pa ne najdem zdaj tistega posnetka, kjer so aktivisti. A imamo kakšen mehanizem, ali karkoli, da mi preverimo, kako sploh država še ima last? Jaz osebno ne vem, mislim, tisto, kar je nas zdaj iskreno nekako, to, o čemer smo se mi sprašvali, ne, kot nevladniki, tukaj vse te neke, bom rekel, mehanizme ali pa vzvode nekega aktivnega državljanstva, vključevanja v te politične procese, sprejemanja odločitev in tako dalje, smo tukaj uporabili od peticij, sestankov, protestov, javnih pobud, pozivov. Skratka, mislim, po učbeniku smo storili vse, kar smo lahko, predstavili smo argumente, na drugi strani ne, da ni bilo kontraargumentov, bolj ali manj so se strinjali z nami, pa rezultat na koncu pa na politični ravni ni bil tak, kot bi moral biti. Tako da za nas je predvsem vprašanje, kaj storiti kot demokracija odpoveno, če nekako tako. Ampak s tem na nek način praktično država pade, če tako razumem. Prav zdaj na nek način sploh ni več državnih omejitev. Ja, tukaj, ja, mislim, recimo ta mehanizem ISDS, tukaj država kakršnokoli odločitev bo sprejela, tvega, da jo bo tožilo neko podjetje na nekem, na kateri upravljajo. Na nek način meje države so zabrisane, oziroma sploh ni več. Ja, mislim, ja, v osnovi verjetno težijo k nekem enotnem trgu med Evropsko unijo, Kanado, ZDA. Zdaj se recimo začenjajo tudi pogajanja z Mehiko, tako da tam je že bilo recimo boj, da celo tako, da ko bi bil sporazum podpisan, se kdorkoli lahko priklopi preprosto na ta sporazum. Tako da delajo se te nastavke, da bi mogoče, ne vem, mislim, ni izključen scenarij, no, in da bi zdaj neki EU, ZDA, Mehika, Kanada postali nek enoten trg, ogromen, ki... Tukaj bi se lahko jaz, malo bi se navezal. Govorili smo veliko tudi o vodi kot naravni vir, ne? Mehanizmi so nekako bili predstavljeni, ne? Vemo pa, da se pač tudi v Sloveniji poteka neka iniciativa, ki govori, da bi vodo nekako pisali v ustavo. Kakšna zagonetka rata z vsemi temi sporazumi in z vpisom tega člena v našo ustavo? Kako je to v praksi, ne? Ja, kot rečeno, jaz mislim, da tam, kjer imamo danes sklenjene koncesije, bo to težava, no. Mislim, če bomo želeli tukaj, ne vem, nek hipotetičen scenarij, pride do neke suše, omejimo črpanje vode zaradi tega, tukaj lahko potem pride do nekih odškodninskih sporov in tako dalje, no. Nekih resnih varovalk tukaj ni in je, v končni fazi so ti arbitri tisti, ki bojo zdaj tukaj, ne vem, odločali ali pa rekli, imeli končno besedo. Tako da zdaj, to je seveda hipotetično, kaj se bo zgodilo, bi videli, upam, da nikoli ne bomo videli, no. Ampak pravila so zelo ekspanzivna in je zelo nepredvidljivo in nikakor ni pametno to pač prepustiti temu sistemu. Teoretično neko podjetje toži državo, država mora plačati odškodnino, ki vzame ta denar, da davkoplačevalski. Ja, mislim, to so, ja, mislim, ne vem, to je, nedavno je bilo to vprašanje, ko se je tudi naša vlada obadala z njim, ne, ko je bil ta primer, ko je HEP tožil Slovenijo zaradi nuklearke, ne. Tam, mislim, tisti primer sicer je bil spolitiziran, kolikor vsaj jaz vem, kaj pa vem, mislim, ne poznam dovolj dobro, da bi sodil, ampak recimo, da je bil delno legitimen in takrat odškodnina je bila cirka 50 milijonov, če se ne motim, nekaj takega. In takrat se je država, ja, mrzlično iskala rešitev, kje bojo zdaj ta sredstva napraskali, da plačajo pač. Dosti je tudi ustrahovan, ne, ko ima neko podjetje proračun takšen kot kakšna država, ne, in potem raje država odstopi, ne. To je težava, ne, tudi tukaj, ja, da že, naprimer, Philip Morris Avstralija, tam je Avstralija dobila primer, ko je Philip Morris tožil Avstralijo zaradi tobačne zakonodaje, to, kar sedaj pri nas uvajamo, ta grda škatlica, ki naj bi odvračala kadilce,
To so Avstralci uvedli, Philip Morris jih je tožil in takrat Nova Zelandija je rekla, mi ne bomo sprejeli tega zakona, dokler ne vidimo, kaj se bo zgodilo v Avstraliji, tako da to je ta zaviralni učinek. Avstralija je na koncu dobila po letih pravdanja ta primer, tako da ni izgubila, stalo je pa 50 milijonov, da je branila ta primer na sodišču. In tožili so tudi Urugvaj, isto podjetje. In sedaj pa težava, če država nima dovolj sredstev, da se brani na teh sodiščih in pogosto imajo ta podjetja lahko veliko večje budžete kot pa država sama, je to zoprn problem. Mislim, da v primeru Urugvaja je bivši newyorški župan doniral državi, da je lahko branila sploh se na tem sodišču v tem primeru. So pa, povprečno so pa ti stroški tam 8 milijonov na eno sojenje. Ampak ja, mislim, eno je to, ali imaš sploh dovolj sredstev, da braniš ta primer, koliko te bo stalo, tudi če ga dobiš, da ga obraniš. In potem je tukaj to neko načelo preventive, raje ne bom sprejel zato, da me ne tožijo. In tukaj je tista neka bojazen, da neka dobra zakonodaja, ki bi bila namenjena nekemu širšemu javnemu interesu, ne bo nikoli sprejeta zato, ker obstaja to tveganje te tožbe. Ali pa to, da recimo ljudje protestirajo, tako kot je bilo v ZDA z naftovodom ali pa rudnikom v Romuniji, kjer gre za neko, bom rekel, demokratično pobudo, ki prihaja od spodaj, politika jo upošteva, potem pa za to drago plača. Kdo pa lahko, na kakšen način pa recimo arbitražno sodišče prisili neko državo, da pa spoštuje to odločitev? Če zdaj primerjamo to, kar si govoril glede spora s Hrvaško, kot prav, da ne bo sprejela odločitve, pa pravijo pravniki, da se teoretično ne more prisiliti, no, so neki mehanizmi, ampak... Zdaj tega primera jaz, ker ne poznam to, ker je temelji na nekem drugem sporazumu, ker je bil takrat podpisan, pa tukaj ste državi stranki v postopku. So pa, mislim, da je bil en primer, ko je bila odškodnina naloženja, ampak ne me držati za besedo v Argentini, pa ni želela plačati, imajo druge vzvode preko drugih finančnih transakcij in institucij, lahko potem tam blokirajo, naprimer, in mislim, ampak tukaj res nisem prepričan, da se je to zgodilo v Argentini. Da je preprosto, res ne bi želel, ker ne poznam dovolj podrobno, da ne bom obtožval, ampak so drugi potem lahko preko drugih transakcij dogovorov ne pride do izvedbenih in se tam nekako pridobi ta sredstva. Se pravi, ta sistem več na nek način za nas ni dober, se pravi, bi mi mogli razmišljati o manj države, manj denarnega toka, recimo. Se pravi, iz tega stališča bi človek rekel, da se bo govoril čisto nazaj na začetek samega denarja, v smislu pač blagovne menjave. V tem primeru nimamo posrednika, tretji dobiček ima iz tega naslova, praktično jih mi a priori uničimo na ta način, da praktično pač med sabo trgujemo. Ja, mislim, to je zdaj že malo širša slika, ampak zdaj globalizacija traja že nekje 20-30 let, taki sporazumi so bili, trgovina je liberalizirana, je prinesla koristi, je prinesla slabosti. Za koga? Ja, za koga je čisto drugo vprašanje. Zdaj na ravni, ne vem, tistem ekonomsko manj razvite države, kot se jim reče, so po BDP-ju vse rahlo dvignile, ampak razvojni zaostanek še vedno ostaja, predvsem pa ta ekonomska rast ni prišla do tistih najnižjih, najrevnejših slojev, celo še poglobila se je, kar tudi Branko Milanović, mislim, da je analitik pri Svetovni banki, če se ne motim, opozarja tudi na to. Tako da razkorak je vse večji, vse bolj se akumulira ta sredstva, kapital pri, ne vem, lastnikih ali kakorkoli. In ja, in po zdaj tej neki par desetletni izkušnji so neke pobude nazaj k lokalizaciji, k lokalni proizvodni, lokalni trgovini. Veliko informacij je bilo podanih, krajša diskusija je bila, se je razvila, tako da hvala za vaš obisk. Lepo vabljeni tudi na naše druge aktivnosti, ki jih lahko sledite na naših socialnih omrežjih, spletni strani, pa lep večer še naprej.